Ena največjih veščin, ki jo lahko človek skozi leta pridobi, je, da karkoli se tebi dogaja, da se ne praznaš na drugih. Vsak ima svoje probleme, sam da si tako iskren, da rečeš, danes nisem dober, pusti me v kraj in se ti tam spraznaš. Zamisli si to, kaj tako, kar rabeš, da prideš iz te črne luknje ven.